Uroš, pozdravljen. Lepo zdrav. Vidim, da si za danes pripravil zelo dolgo uganko. Ja, danes je malo daljša uganka in sicer reče se ji magična šestka. Govori pa o tem, da moraš med tele cifre, ki sem jih zapisal, postaviti osnovne matematične operacije in na koncu vedno dobiti enak rezultat, torej šestico. Vem, da je to vprašanje nepotrebno, ampak vseeno si prepričan, da je za vsemi števili možno. Seveda, tukaj sem zelo prepričan in evo, za motivacijo in začetek ti pokažem prvo rešitev. 6 plus 6 minus 6 je enako 6. Ja, nekaj rešitev vidim tudi sama. Recimo 2 plus 2 plus 2. Tako, 2 plus 2 plus 2 je tudi 6. Ja. Lahko tudi trojke rešim. 3 krat 3 minus 3. Tako. Naprej pa mislim, da s temi osnovnimi operacijami ne bo šlo. Ja, mogoče sva zgrešila, oziroma si zgrešila še eno ta osnovno, to je recimo, če poskusiva z deljenjem, pa mogoče ne glih pri štirki, ampak eno kasneje. Aha. 5 minus 5 deljeno s 5. Bom tale minus spremenil plus, pa bo pa to dejansko držalo. Lahko pa poskušaš sedmico na tak način, kot si zdaj hotla. Ja, se pravi, takole, to pa imam prav. Takole, to pa imaš prav. No, in zdaj pa sva res izčrpala vse rešitve, ki se dajo s plusom, minusom, kratom. Ja, zdaj pa rabim prvi tvoj namig. Tako, rabiva še eno dodatno operacijo. Koren iz 4 je 2, kar pomeni, da lahko ponoviva dvojko z 4 s korenom in... Vidim, da znam rešiti devetico. No. Se pravi, imava 3, 3, 3. In potem krat se ponoviš. In minus. Evo. Ja, Uroš, zdaj lepa res več ne gre. Osemke in enke ne znam rešiti. Tako, osemka in enka sta tudi najtežji. Ne, če dava tule vmes plus, dobiva 16. In koren iz 16 je 4. Ja. Če pa dava še en koren čez, dobiva pa dvojko. Aha, in 8 minus 2 je 6. Tako. No, pri ta zadnji operaciji, oziroma pri ta zadnjem računu enic, pa rabimo eno operacijo, ki je pa že mogoče malo bolj mistična, oziroma se bo spomnali sem tisti, ki so pred kratkim končali srednjo šolo, reče se jih fakulteta. In sicer pet fakulteta, za primer pet klicaj, je operacija, ki zmnoži vsa števila od nekega danega naravnega števila nazaj do enice. To je pet fakulteta, je 5 krat 4 krat 3 krat 2 krat 1, v tem primeru nam to da število 120. In na ta način s to operacijo pa lahko rešimo tudi enice. Sicer damo 2 plusa in en klicaj. Zdaj malo klepajamo in dobimo 3 fakultete. 3 krat 2 krat 1 je 6. Tako. Res je. In zaključili smo magično šestico. Uroš, hvala lepa za to zabavno in poučno uganko. Ni za kaj.